Urša mu znik. A veš, mi da se ideme da mama kabrioleta, veš? Čaki da grem posnit auto. Ne. Aj, a te vam ti imam en krok. Ja. Čaki da ga posnamem. Urša, vel noc pa je na cesti. Jasmine, pa je tam ga prvel. Urša, da je ti ga posmiju. Daj ti ga. To Urša, u rikverc Urša, ne naravno stajo. Kajžiga, na bok. Gremo v petek na pogledovalce, peluža. Jadra za steno, a gremo. Pa sej tak, ej, kakaj plato poslaš mi tu. Kudu! Ja če sem razmišljala, ne mogoče. Kje pa je dač? E kam pa greš? Aksisko! Ajde, baj! Ja, gremo enkrat. Sam počak, čak. Pojmo! Pa, pa! I to priznaš, Niko? Ne odkri se! Knock, knock! Knock, kde? Ne slikaj, kako imamo fajl. Si jo snimam. No, adjo. Sitting in and I'm gone. My legs are tangled.
Une pêche dans mon main à body. Nici se mangue sur un mac. Zagreb pas bien, se m'a pas vu un mac. Venez pour l'équipe.